Jutri bo izšla letošnja številka satiričnega časopisa Pipec. Letošnja zlata vrtnica celjskemu mladinskemu centru. Žalska podžupanja Hana Šuster Erjavec od decembra vodi žalski zdravstveni dom. Roki Štraus, prva okrepitev celjskega nogometnega kluba za spomladanski del sezone. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v naši informativni oddaji Dogodki dneva. V četrtek bo izšla letošnja številka satiričnega časopisa Pipec. Že od leta 1963 ga izdaja Celjski aktiv Društva novinarjev Slovenije. Pipca bodo kot prilogo tudi letos brezplačno prejeli vsi naročniki in kupci nekaterih dnevnih in tedenskih časopisov. Pipec se je tudi tokrat na 32 straneh v besedi, sliki in karikaturi na humoren in zbadljiv način lotil lokalnih, pa tudi širših družbenih tem, ter zbodel tiste, ki so si to zaslužili. Pri tem smo zasledovali cilji zadnjih let, da izidemo v pravličnem mesecu, čeprav vsi prispevki v njem niso ravno pravlični, so pa vendarle taki, ki smešijo in pikajo. Pipec razkriva stvari, ki se dogajajo predvsem v širši celjski regiji. Predvsem na lokalnem področju, to se pravi na območju širšem celjske regije, seveda pa se ne moremo izogniti dogodkov, ki so značilni za vso državo. Letos bo Pipec izšel že 50-tič. Kako je vseh teh letih kljuboval raznim sistemom? Je odvisno. Včasih je bila okolica, predvsem politična, bolj naklonjena, včasih manj, včasih smo imeli težave, zadnja leta niti ne. Očitno so ljudje spoznali, da tudi če pičimo, naredimo kaj dobrega, če pa smešimo, še pa posebno. Pipec nastaja izpod rok novinarjev različnih medijskih hiš. Tem zgodb ne zmanjka. Vedno se najde na zalogi marsikaj takega, česar v vsakodnevnem delu ne moremo spraviti v časopise ali v ostale medije in tisto v ostale skrivni beležnici v pipčevem kotcu, potem pa ga potegnemo ven. Letošnja številka Pipca bo izšla v nakladi približno 15.000 izvodov. Že od jutri jo boste lahko brezplačno prejeli vsi naročniki in kupci Dela, Večera in Slovenskih novic v Savinjski regiji, ta teden pa še naročniki tednika Celjan ter na prodajnih mestih kupci Konjiških in Rogaških novic. Dobitnik Zlate vrtnice za najlepše urejeno okolje v mestni občini Celje v letu 2017 je Celjski mladinski center. Turistično in kulturno društvo Celje je včeraj zvečer pripravilo zaključno prireditev akcije ocenjevanja urejenosti okolice, poslovnih in stanovanjskih stavb v mestni občini Celje, v sklopu katere vsako leto podeli Zlato vrtnico in metlo. Tudi letos je Turistično in kulturno društvo Celje aprila objavilo poziv za zbiranje predlogov za letošnje nagrajence. A kot pravijo, je bil odziv krajevnih skupnosti in mestnih četrti letos precej slabši kot minula leta. Letos je sodelovalo samo 5 lokalnih skupnosti, tako da nastane problem predvsem v tem, da predstavnikov tistih krajevnih skupnosti, ki ne dajo predloge, ne moremo nagraditi. Se pravi, da prebivalcev tistih delov mestne občine, odkoder pač nismo predlogov dobili, nismo imeli zajetih v naših priznanjih letos. Ne. Kljub vsemu so prejeli 35 predlogov, ki jih je komisija preučila in tudi letos najboljšim podelila priznanja. Predvsem se nekakšen splošen vtis najbolj upošteva pri izbiri predlogov. Seveda je treba tudi paziti na to, da je objekt res take vrste, da je okolica urejena, da tudi ocvetličenje ni recimo tako, da ne bi bilo primirno, ne, ali pa da bi bilo preveč cvetja okrog hiše, ki bi zakrivalo poglede. Ne. V glavnem časih smo pozorni na kakšne malenkosti, včasih pa recimo je dovolj resen tak splošen vtis. Zlato priznanje je dobila Cinkarna Celje, sicer pa so bili med dobitniki priznan tako posamezniki kot več stanovanjski objekti, podjetja in organizacije. Ta kompleks Svetega Duha, ne, se veste, da to se nahaja nad Novo vasjo, je kar precej veliko zemljišče in sama cirko in okolica, tu je potrebno kar veliko ljudi, da se to
postori, ne? Veliko je dreves, veliko je grmovnic, seveda tako kot ste rekli, to ni samo cvetje, ne? Najvišje priznanje za urejeno okolje Zlato vrtnico je letos dobil celjski mladinski center. V bistvu smo si priznanje Zlato vrtnico prislužili predvsem s trudom, ker mlade vzgajamo v duhu, da skrbijo za okolje. To ni zgolj samo naše delo, to je v bistvu posredno naše delo, saj so mladi tisti, ki sooblikujejo našo okolico in tudi notranjost celjskega mladinskega centra. Ja, predvsem mlade spodbujamo, da popravljajo stvari, da skrbijo za okolje, v katerem se nahajajo. Skratka, izvajamo naše osnovno poslanstvo, da jih izobražujemo, poučujemo, učimo, vzgajamo. Kam ste zdaj dali to Zlato vrtnico? To bo v glavni pisarni celjskega mladinskega centra. Vsem na ogled, ko pridejo, tako da smo zelo ponosni, da smo jo prejeli. Metle, s katero v turističnem društvu opozarjajo na neurejenost okolja, letos niso podelili. Metle letos nismo podelili, zaradi tega, ker so tudi predlogi, ki so bili posredovani za dodelitev metle, takšni, da bojo ali v roku enega, dveh let se zadeve spremenile ali pa bo to še dolgo, dolgo trajalo, zaradi tega, ker so različni lastniški spori, ker so v glavnem neurejene administrativne zadeve. Prireditev, ki so jo pripravili v društveni kvartirni hiši, je bila dobro obiskana, popestrili pa so jo še s kulturnim programom. Žalski zdravstveni dom je z decembrom začela voditi dosedanja žalska podžupanja doktorica Hana Šuster-Erjavec. Soglasje k njenemu imenovanju je žalski občinski svet izglasoval po burni razpravi na seji občinskega sveta, na kateri je za njeno imenovanje glasovalo 15 proti pa 6 žalskih občinskih svetnikov. Hani Šuster-Erjavec so občinski svetniki, ki so ji nasprotovali, očitali pomankanje izkušenj, saj menijo, da njeno pedagoško delovanje na fakulteti ni podlaga za takšno delovno mesto. Ena vodilnih pri projektu Fontane Piv je v zadnjem času delovala kot pomočnica direktorja razvojne agencije Savinja, v preteklosti pa je na fakulteti za komercialne in poslovne vede v Celju predavala ekonomiko. Verjamem, da bo na svojem novem delovnem mestu odlično upravila svoje delo, tako kot njen predhodnik. Razmere v zdravstvu pa seveda niso lahke. Zaradi nastopa mesta direktorice javnega zavoda jo je moral župan z ene od funkcij razrešiti. To pomeni, da sem jo razrešil z mesta podžupanje, ostaja pa še vedno občinska svetnica. V Žalcu imajo sedaj tako dva podžupana. To sta Robert Čehovin iz SDS in Ivan Jelen iz Desus. Članica svetniške skupine SMC bo za občino še naprej opravljala nekatere dolžnosti. Bo tudi pooblaščenka za področje mednarodnih odnosov, mednarodnega sodelovanja, pomoč pri uvečanju domače in tuje javnosti, seveda brez honorarja. V prihodnje si v Žalcu želijo zgraditi prizidek zdravstvenemu domu, kamor bi umestili center za krepitev zdravja. Roki Štravs je prva okrepitev nogometnega kluba Celje za spomladanski del sezone. 30-letni Štravs se v Celje vrača po 6 letih in pol, nazadnje pa je bil član litovskega prvoligaša. Vodstvo celjskega kluba je nekaj dni po koncu jesenskega dela sezone pogodbe z Rudijom Požegom Vancašem, Tadejem Vidmajerjem, Amadejem Breclom in Denijem Štravsom podaljšal do 31. maja leta 2020. Jaz sem vesel ob prihodu Roka, njega poznam, sem ga tudi spremljal. Zelo sem vesel, da so tudi naši mladi igralci podaljšali, z njimi dolg že delam, se dobro razumemo, dobro sodelujemo. Je pa res, ja, da je dobro, da se ekipa čim prej sestavi, da se lahko igramo in pa nekako sestavimo ekipo, ki bo na to dobro delovala. Državno prvenstvo so celjski nogometaši končali na 5. mestu. Dobro izhodišče za nadaljevanje sezone, v katerem bodo rumeno-modri zaigrali tudi v polfinalu pokalnega tekmovanja. V sezono smo štartali mogoče malo še slabše, na to nanizali neko pozitivno serijo rezultatov. Imeli smo vzpone in padce, na enih tekmah smo delovali boljše, na drugih slabše, ampak mislim, da smo glede na prikazano na koncu vseeno nekje tu, kjer se zaslužimo biti.
Mislim, da je ekipa sposobna v nadaljevanju sezone narediti pozitiven rezultat v pokalu in se dvigna tudi kakšno mesto po stopnički in v to tudi verjamem. Predvsem drugi del jesenskega dela sezone je bil za celjsko moštvo zelo dober. Zdaj smo, bi lahko rekel, nanizali dobre rezultate. Na koncu se nam ni posrečilo z tekmo v Krškem, ampak nekako celotno gledano lahko rečemo, da je bilo dobro. Okrog celjskega nogometnega prvoligaša se znova čuti pozitivna energija, ko je zanimanje za nogomet spet večje in večje. Verjetno so tudi gledalci začutili neko, da se tu v Celju piše neka dobra pozitivna zgodba. Vsekakor je bilo zelo lepo igrati pred večjim številom gledalcev, to je še neka dodatna podpora, res je lep občutek igrati pred polno tribuno in bi rad tudi, da se nam pridružijo v nadaljevanju sezone, da nas pridejo podpreti na tekme in da skupaj končamo sezono. Tudi v drugem delu sezone si Celjani želijo številčne podpore. In kaj se da doseči spomladi? Mi bi se radi, ne vem, mogoče prvo kot prvo na vsako tekmo gledamo posebej. Mi si na vsaki tekmi želimo doseči 3 točke, vsako tekmo želimo zmagati. Zdaj, kot nek končen cilj bi pa radi naredili osvojil pokal in pa se dvignali še kako mesto po lestvici. O celjskih nogometaših bomo govorili tudi v petkovi oddaji Tretji polčas. Jutri bo v severni in vzhodni Sloveniji deloma jasno, drugod bo oblačno. Predvsem na Primorskem in Notranjskem bodo ponovno krajevne padavine. Po nižinah bo deževalo, meja sneženja pa se bo dvignila nad 1000 metrov nad morjem. Pihal bo zmeren na severovzhodu, zjutraj in dopoldne okrepljen jugovzhodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od -1 do -5, ob morju 8, najvišje dnevne od 4 do 12 stopinj Celzija. V petek bo oblačno in deževno, pihal bo jugozahodni veter. Zvečer in v noči na soboto se bo meja sneženja v notranjosti Slovenije večinoma spustila do nižin. V soboto zjutraj bodo padavine ponehale, čez dan se bo delno razjasnilo. Sledilo bo nekaj suhih in razmeroma hladnih dni. Toliko v naši informativni oddaji. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.